Živa, moje ime je Veronika in bom z vami delila svoje znanje z grafične priprave, natančneje v programu Adobe InDesign. Do tega vodiča smo se že naučili izdelati nov dokument, pa malo na približnosti vemo, kaj sploh je program Adobe InDesign. Zdaj v nadaljevanju bomo pa videli, kaj nam omogoča vse. Preden pa pridemo do tiste točke, si bomo pa pogledali še, kako urediti dokument v primeru, da smo ugotovili, da smo ga narobe nastavili oziroma je prišlo do kakšne spremembe ali napake. Dokument lahko urejamo s pomočjo dveh menijev in sicer pod menijem File in pa pod menijem Layout. V meniju File lahko pod možnostjo Document Setup nastavljamo število strani. Jaz bom zdaj tukaj spremenila število strani naprimer na 5. Pa potem Facing Pages še ne bom uporabila, bom pol kasneje. Naprimer, velikost strani bom zdaj dala tukaj v tem primeru A3. Pa odstranila bom dodatek za porezavo, ne bo več 5 mm, ampak bo nič. In pa še odstranila bom slag dodatek za informacijo o strani. Ko smo z nastavitvami zadovoljni, jih spet potrdimo z možnostjo OK. Se pravi, vidite, da dobimo 5 novih dokumentov oziroma 5 strani, eno pod drugo. Nekim novim dokumentom, dokument je dimenzije A3. V tem primeru nam bojo pri urejanju v pomoč prišla tale paleta Pages, kjer imamo v bistvu nadzor na tem, kaj se dogaja z našim dokumentom oziroma kako je prikazan. Torej, to so zdaj nastavitve za enostranski dokument, zaradi tega, ker nismo uporabili možnosti Facing Pages. Enostranski dokument bomo uporabili, naprimer, kadar bomo delali seminarske naloge, naprimer, ali pa diplomska naloga, magistrska in doktorska, vse te uradni dokumenti se tiskajo enostransko, zaradi tega uporabljamo tak način prikaza. Če pa želimo imeti, naprimer, dokument za knjigo, bomo pa mogli nastaviti dvostranski dokument, tako da gremo lahko kar po istem postopku, File, Document Setup, pa bomo zdaj kar spremenili na A4 format nazaj. Obdržali bomo število strani 5 in pa dodali bomo Facing Pages, prav bomo obkljukali Facing Pages. Še ta možnost in sicer, tukaj bomo dali Forward Options, oziroma More Options. Ne, to bomo potem tam pokazali. Ok, zdaj imamo tukaj nastavljenih 5 strani Facing Pages, potrdimo izbero. In vidite v paleti Pages, kako se nam je spremenili. Torej, prva zgornja stran je samostojna, potem pa imamo drugo, pa tretjo, četrto in pa peto stran. Torej, če poskrolamo malo, vidimo, da imamo v bistvu nastavitve za dvostranski dokument. To je, kar se tiče urejanja v meniju File. Kar pa se tiče ostalih nastavitev, ki jih lahko urejamo pod menijem Layout, Margins and Columns, v tem primeru bomo pa zdaj lahko spremenili možnost belih robov. Bodite pozorni na to, ali imate tukaj tole ketno zaklenjeno, se pravi združeno, ali jo imate razčlenjeno. Ker v tem primeru, če jo imate združeno, se vam bojo beli robovi istočasno spreminjali na vseh stranih enakomerno. Če pa boste imeli razčlenjeno ketno, potem pa boste lahko zgoraj nastavili drugačen beli rob kot spodaj. Pa enako velja za, oziroma kot notranji beli rob, pa spodaj, imamo tega 20 notranjega, pa zunanjega 15 mm, naprimer.
Inside, outside funkcija se spreminja glede na to, ali imamo obkljukano možnost facing pages ali ne. V primeru, da facing pages možnosti nimamo obkljukane, bo ta inside bil označen z left, outside pa z right. In pa še columns, število stolpcev. Bomo nastavili naprimer 2 stolpca, pa razmik med stolpci, dajmo kar malo pretirava 10 mm. Še eno opozorilo, glede na to, da imamo v paleti pages označeno stran 5, se nam bo to zdaj spisalo samo na 5. strani, ko bomo potrdili opcijo. Ok, se pravi na prvi strani te možnosti nimamo, pa na drugi tudi ne. Imamo pa spremenjeno 5. stran. Če želimo, da se nam to spremeni na vseh stranih krati, se pravi, mi lahko rejemo na tak način, odvisno, katero stran imamo označeno, vsako stran posebej, če pa želimo, da se nam vse naenkrat ureja. Moramo pa potem dati dvojni klik v paleti Pages, paleta Pages paste se deli na zgornji del, kjer so master strani, in pa na spodnji del, kjer so navadne strani. Jaz podrobnejših stvari v paleti Pages ne bom razlagala, drugače v tem skritem spustnem meniju imate tudi, narobe sem klikala, imate tudi možnost zaustaviti novo stran, pa nov master, nova master stran, nova navadna stran, premikanje strani, to si sami malo podrobneje pogledajte. Z dvojnim klikom na master stran bomo pa zdaj urejali vseh 5 strani naenkrat, torej gremo še enkrat pod layout, margins and columns, pa bomo nastavili se pravi zgornji rob, naprimer 30, pa spodnji rob 15, pa levi rob, oziroma, ja, levi rob 20, pa ne vem, dajmo še 15 zunani, columns, 2 stolpca in pa gajter, kakor sem že rekla, bomo pretiravali, bomo dali kar 10. Ok, zdaj, če gremo pogledati nastavitve, se pravi z dvojnim klikom na navadno stran, pridemo na navadno stran, vidite, da imamo nastavitve spremenjene. V današnjem vodiču bi bilo to vse, če vas zanima še kaj več, se lahko name obrnete preko elektronskega naslova veronika@moje-mesto.com.